Torej, jaz sem freudovec, kar pomeni, da se osredotočam na anatomijo genitalij. Ampak ne na tisto seksualnost, ki se tam dogaja med rjuhami. Jaz se osredotočam na falično fazo, ki jo otrok, deček in deklica doživlja pri 3, 4, 5 letih, v času razreševanja tako imenovanega Oedipovega kompleksa. Ta Oedipov kompleks je tako ključen za vso poznejšost, ki se dogaja v partnerskem odnosu, na področju seksualnosti. In spola sta v sociološkem smislu različna in v partnerskem življenju različna, zato ker imata različne genitalije doživete in mislene v oedipalni fazi. To pomeni, da moški, če pravilno razreši kastracijski kompleks, pa to bojazen, pa Oedipov kompleks, ne more biti drugačen kot možat. Ženska ima pa sicer dve možnosti kot deklica. Ali se zgleduje po moških, po fantih, postane najprej fantinja, potem pa jaz rečem moškinja. Ampak jaz ne bi rad žalil ženske. Jaz samo razlagam, da se tako razreši Oedipov kompleks. Oziroma kastracijski kompleks. Se pravi, zavidanje penisa lahko povzroči, da se ženska prelevi v moškinjo in kopira moške vedenske vzorce. To dela nezavedno. V objemu nezavednega, oedipalnega zavidanja penisa. Lahko pa ženska normalno razreši kastracijski kompleks v oedipalni fazi. To pomeni, da se sprijazni s svojim genitalnim primankljajem, se pravi svojo necelostjo, kot se reče, manjko enega organa, lulčka, deklica nima lulčka, in ta svoj manjko mora premleti. In potem izhod v tej kastracijski krizi je pač ta, da uveljavi preostalo telo kot lepo. In deklica razmišlja, če nimam tega lulčka, sem pa toliko lepša. Poglej me, očka, vredna sem tvoje ljubezni. Glej, kako sem lepa, celo moje telo je lepo. In ženska celo življenje napada moško željo s svojim lepim celim telesom. Bolje rečeno, ne celim telesom. In moški pograbi z vsemi štirimi, bolje rečeno petimi, pograbi to žensko kot lepo. Vse na ženski je lepo, razen njenega mednožja. Ne? To je pa grozljivo za moškega. Zato, ker je deček v eni fazi, ko se je soočil z anatomijo genitalij nasprotnega spola, bil zaprepaščen, kako ima deklica, ki je njemu tako podobna, med nogami nič. Kastracijski rez. Za dečka je deklica bitje brez spolnih organov. In to dečka meče iz tira. In deček je potem navdušen nad celim lepim telesom, kot moški na ženski. Deklica je pa navdušena nad enim organom, ki njej na telesu manjka. In ženska si v odraslosti ne želi moškega. Strogo teoretsko gledano si želi organ, ki njej na telesu manjka. Penis je epicenter njene želje, bolje rečeno njene nezavedne želje. In anatomija genitalij je ključna, zato da je ženska ženstvena, feminilna, moški pa možat, faličen, da ima dejanja. S temi dejanji se kurči. Ženska se pa kaže z lepoto telesa. In moški, vse, kar delamo na tem svetu, delamo zaradi ženske. Okrog ženske se svet vrti. Res, da ga vrtimo na vides moški. Ampak ženska je tista, okrog katere se vse vrti. To so vse že skoraj zaokrožil. Dej pa še skozi to pora pritmo pogledati, zdaj odnos moški ženska v partnerskem smislu. Torej, jaz sem osebni svetovalec, jaz se ne grem nobene psihoterapije, kljub temu, da sem jaz konceptualni teoretski psihoanalitik, ampak ne zdravim z besedo. Ko pa pridejo pari ali pa posamezniki k meni in vedno imajo partnerske oziroma seksualne probleme, moram jaz najprej 2-3 ure poslušati zgodbo o njihovem otroštvu. In ko jaz vidim, recimo, da ima deklica probleme z očetom, posledično pa seveda ima probleme potem tudi z možem, partnerjem. Potem jaz te ženski rečem, kaj če mogoče pa s tem partnerjem ni nič narobe? Kaj če je dovolj dober? Kaj če mogoče imate vi neporavnane račune s svojim očetom in jezo, sedaj dobiva ta dežurni krivec, ta moški, ki je v rangu dovolj dobrega, ker moški obstaja tudi dejansko pravi kreteni. Ampak pravi moški kretenizem se zgodi v primarni družini, v odnosu do matere. Torej, tako kot serijski morilci nastanejo v otroštvu v povezavi s preveč slabo mamo, ki jo ne korigira dovolj dober oče,
tudi v partnerski zvezi ključno pomeni odnos, ki ga ima otrok, recimo deček s svojo mamo. Če je mama tepla dečka v edipalni fazi, potem bo ta deček to jezo na mamo projeciral na svojo ženo in bo mogoče celo tepil svojo ženo. In jaz imam te izkušnje, ko pride ta par k men, pa reče, ja, me tepe. In jaz vprašam moškega, a vas je mama tepla? Ja. Ja, potem pete pa mamo nabutat. Kako lahko tepete žensko, ki vam je dva otroka rodila? Skratka, pari se zapletajo v odraslosti, zato ker smo imeli spodletele primarne družine. Obstaja pa še določene zakonitosti. Ne? Ljudje niso pripravljeni, ker po parih letih skupnega življenja neke dobre seksualnosti pridi v fazo, ko ugotovijo, da si svojih partnerjev ne želijo več tako strastno. Ampak tako to je. Bog, mati narava, kdorkoli se je izmislil pač to, da se želja skrha. Istega objekta želje, istega partnerja, si ne moremo želeti enako strastno celo življenje. Ne? Seks je lahko dovolj dober, ampak adrenalinski seks pa ne more trajati z istim objektom želja celo življenje. To je pa nemogoče. Mission impossible. Na tem planetu, pri tej rasi homo sapiens je to nemogoče. Ampak, starši smo skupaj zato, ker je moralno prav do otrok. Ker če se starši ločimo, zato ker ni več dobro seksati, pa ker se malo kregamo, ves ta kaos na svoj hard disk posnamejo otroci in so spotaknjeni celo življenje, zato ker se partnerja nista znala harmonizirati ob prvih prepirih, sta kar narazen šla. Starši morajo vztrajati skupaj, zato ker je to moralno prav do svojih otrok. Torej, psihoanaliza kot terapevtska metoda obeta, da človek, ki pride do uvida, kaj je v resnici problem nekega partnerskega odnosa, se pravi spoznati mora, da s to ženo ali pa partnerico ali pa partnerjem ni nič narobe, da je problem primarna družina, da je možev problem jeza do matere, ko je bil deček, ne, ko on uvidi, da je žena dovolj dobra, čist spodobna je, ga dobro tolerira, dobra mati, vestna žena, kot bi se reklo. In ko to spozna, s tem uvidom lahko zaživi bolj harmonično partnersko življenje. Ne? Če pa on dramatizira tem narobe stisnjeno zobno pasto, pa narobe pospravljene žlice, pa ne vem kaj še, pa se zaradi tega potem kregata, je treba miselni napor in ugotoviti, hej, ni to problem. Kaj če je problem res ta jeza iz primarne družine? In z mojimi nasveti, recimo, potem človek premleva to, kar je slišal na mojem pogovoru, pogovoru z mano, doma premleva, mogoče prebere še kakšno knjigo, potem ugotovi, da se ne splača jed narazen za en dober seks, pa razkirati na drugi strani nesrečo svojih otrok. Ker mnogi uživamo srečo v življenju, zato ker vidimo, da imamo ljubeče otroke, da je z otroki vse v redu. Ne? Nekdo egoistični tip človeka pa skrbi samo za svoje uživanje. Pa pravi, jaz bom bolj užival, če zdaj zapustim to družino, je bolj večji užitek biti samski. To moralno ni prav. Da pa ena stvar ni moralno pravšnja v psihični realnosti nekoga, je pa zopet odvisen od razrešitve Edipovega kompleksa. Se pravi, če moški, ali pa tudi ženska, pravilno razrešiš svoj Edipov kompleks, bo moralna razsodnost, ta nadjaz, kot je rekel Freud, ponotranje na tak način, da bo človek čutil, kaj je moralno prav in se bo odločil tako, kot je prav za otroka z vidika etike, ne pa tisto, kar je prav z vidika njegovega egoističnega uživanja. Tako da je potreben nek miselni napor. O pesticidih. To sva se že parkrat pogovarjala. Jaz sem tisti, ki sem javno povedal, da moškemu, ki je pravilno razrešil Edipov kompleks pri 3, 4, 5 letih, ne nucajo pesticidi. Lahko 2 litra pesticidov Eksa
pa to ne bo vplivalo na njegovo zdravo testosteronsko agresivnost in zdravo moralno razsojanje. Zato, ker je prav razrešil Ojdipov kompleks. Pesticidi so neka modna teoretska muha. Moje iskreno teoretsko prepričanje je, da pesticidi nimajo nič pri tej feminizaciji teh moških. Zame je problematičen feminizem, feministična ideologija. Ta je pa zagodla. Ne samo moškim, tudi ženskam. Ženske nikoli doslej v zgodovini niso bile tako nesrečne, kot so zdaj. Zakaj so nesrečne? Ja, ker moški ne znajo biti več možato moški. Ko je vihar, se ženska ne more nikogar okleniti, sama je. In potem mora igrati moškinjo. Zakaj je do tega prišlo? Feministična ideologija, ki se je začela s sufražetkami, z neko Mary Wollstonecraft, volilno pravico, vsta trend iz sufražetk do preko militantnega feminizma, do sodobnega pa neofeminizma, ne, je povzročil, da sta se spola tako izenačila, da bi ženske najraje kar, ne vem, izenačile spola in te moški so identitetno tako zbegani, da sploh ne vejo, kaj naj postanejo. Samo neko latentno jezo, nek sadizem imajo in to zbeganost vnašajo v odnos. In potem, ko bi bilo treba seksati, jih glava boli. Ko je treba iti pred ogledalo, ne vem, rabijo puder, pa ličila. Ne? To so take banalne stvari, če bi imeli časovni stroj, da bi moški izpred 50 let šli gledati, kaj te moški danes počnejo, kako se gledajo, pa kako si urejajo frizure, kako si barvajo lase, kako se depilirajo, pa to jih bi kap zadela od čudenja. In ta feminizem je družbena psihoza in feministke se morajo enkrat ustaviti. Ker jaz sicer pravim, mi lahko ploskamo feminizmu na ravni varnih hiš, recimo, ali pa volilna pravica, pa spolno nadlegovanje je sankcionirano po kazenskem zakoniku. Bravo, feministke. Ampak te feministke se ne znajo ustaviti, ker anatomija genitalij zaznamuje človekovo duševnost. Zaznamuje tudi odnos do denarja. Iste plače za isto delo. Sej se sliši pošteno, da enako zaslužijo moški in ženske za isto delo. Vendar, ženska z veliko denarja, kdo jo bo pa maral? Ženska mora imeti količino nemočnosti, zato da je moški lahko spravil dolžniški odnos, da se mu ženska lahko oddolži, da moški plača večerjo, ženska se mu da pa na uporabo. Se malce perverzno se sliši, ampak denar ni denar. Na simbolni ravni je denar res da nadomestek prvega darila, ki ga otrok daje v kahlico, se pravi drekca. Ampak denar je tudi nadomestek moškega spolnega organa in moški mora imeti denar in ga dajati ženski. Zato, ker je moški dajajoče bitje, zato, ker je moški genitalno dajajoč, njegov penis je aktivn in daje. In dajati mora varno zaščito denar moški ženski. Ženska je pa vaginalno bitje, kar prvenstveno pomeni, da je sprejemajoče bitje. Sprejemajočost in dajajočost sta kompatibilna v sociološkem, družbenem in partnerskem smislu, torej tudi v družini. Ta, recimo, anarholiberalizem, ki je podkovan s feminizmom, pa vse izenačuje. Družba bo šla, kako naj rečem, v prepad. Civilizacijski kolaps se nam bo zgodil, če bo ta feminizem še kar ustrajal na enačenju spolov. Ženske so skrajno nesrečne, moški pa tudi. Ko misliš, feminizem pa bi seksualnost, a to zdi se, da si roke podajata, ne?